Lietus mamos amos likarie, mili smo pretekli se tudi kiparie, ampak letos mamos amos likarie, predvsem poudarek dajemo na kovaštvo v občini Muta, 450 let tradicije, imamo letos obletnico, zato jih bomo tudi popeljali skozi kovaštvo, ogledali si bomo muzej in tudi proizvodno v kovačiji, tako da jim damo tudi kakšen nadih za ustvarjanje. So pa kakšni motivi določeni oziroma je to prepuščeno njim? To je predvsem prepuščeno njim, jih pa malo usmerjamo, da res gremo malo v smer kovaštva v letošnjem letu.